Dom, domovina, Bog. To so besede, katerih pomen na poseben način začutiš ob srečanju z rojaki, izseljenci, ki so jih ekonomske razmere pognale v širni svet. Še bolj pa z nesrečniki, ki so v času revolucionarnega nasilja uspeli rešiti svoja življenja in iskali zavetje med tujimi ljudmi v nepoznanem svetu. Tam so si ustvarili domove in v materinem jeziku častijo Boga, toda njihova domovina ostaja Slovenija. Slika iz Avstrije, lejte, tale slika, ta je Vetrinje, Koroška, Avstrija, Villach, 45 leta. Tukaj sem jaz, ko sem bil 6 let star, tu je moja mama, tu je moj sin, moj brat, ta mačkan, in potem pa ta starejša vrata klele, ne. To je 1945 leta. V Avstriji to je pa špital. To je pa špital, tako so bile barake. Tle recimo vojaki so prej kojne imeli v teh barakah, pa ko smo ki se pa že vojska končala, smo pa mi začeli živeti v teh barakah, ki so prej kojne, ali noter. Ti ljudje so svojo domovino, vero in pripadnost svojemu narodu nosili v srcih, kot velike vrednote položene v zibelko in negovane z ljubeznijo, ki jih beda, sovraštvo in tujina ne morejo izruvati. Tako so nastale skupnosti in društva, kjer se govori, poje in moli v slovenskem jeziku. Kjer že 4. rod obiskuje sobotne slovenske šole. Povojne begunske skupnosti so povezane v krovno organizacijo Zedinjena Slovenija, ki usklajuje delovanje domov in društev ter skrbi za dopolnilni šolski program in redno izhajanje tednika Svobodna Slovenija. Slovenci v Argentini so nam predstavili šolo, ki poteka pri njih ob sobotah, imenujejo Sobotna šola. Predstavili so nam tudi prostore. Kako poteka program, tega si nismo ogledali. Ključno se mi zdi to, da učitelj zna predavati, da se zna približati otrokom. In ker želijo Slovenci v Argentini negovati pristne vezi z matično domovino, z veseljem povabijo rojake medse in na ta način zaživijo, kar se da slovensko. Tudi projektni zbor Motiv iz Nove Gorice je stkal prijateljske vezi s slovensko skupnostjo v Argentini, kamor je bil povabljen ob letošnjem slovenskem dnevu. Slovenski dan je projekt, ki ga podpira tudi slovenska vlada. Na pot se je podalo 30 pevcev in podpornikov, da bi ponesli v svet delček domovine in spoznali življenje v svetu, ki je v kritičnem času velikodušno sprejel pomoči potrebne in strani nedemokratičnega režima življenjsko ogrožene rojake. Po noč in dan dolgem potovanju in posedanju v letaliških prostorih se je skupina pevcev in simpatizerjev srečala s predstavnikom izseljencev in vodičem Markom Selanom, ki je poskrbel za prevoz letališča in namestitev v prestižnem hotelu Scala v centru mesta dobrega zraka Buenos Airesu. Naslednji dan je bil namenjen počitku, ogledu in spoznavanju mestnega središča. V neposredni bližini naše nastanitve je postavljen visok obelisk, ki služi kot orientacija v labirintu mestnih ulic. Postavljen je v spomin in počastitev osamosvojitve izpod španske kolonialne oblasti. Tudi na glavnem mestnem trgu Piazza del Majo pred vladno palačo je postavljeno spominsko obeležje junakom osamosvojitve. Podala po potep. Na trgu Majo smo tukaj. Ko je leta 86 od Argentina zmagala svetovno prvenstvo, tudi Maradona tam gor bil. Zdaj Messi ni maral priti, ker se ne strinja s to vlado, so bili hudi, ker niso marali, so jih povabili, ampak niso marali priti.
V neposredni bližini si je skupina inkovskih prebivalcev v znamenje protesta postavila barakarsko naselje, kar pomeni, da razmere tudi v Argentini niso zadovoljivo urejene. Vsekakor se je vredno ogledati metropolitansko katedralo. Prvotna cerkev izhaja iz 16. stoletja in je bila večkrat prezidana in dograjena. Današnja postavitev je mešanica različnih arhitekturnih slogov, ki se med seboj smiselno dopolnjujejo. Bogata notranjost, poslikave in beneški mozaični tlak pričajo o bogastvu, kulturi, veri in narodni pripadnosti graditeljev in dobrotnikov. V posebni niši je postavljen mavzolej voskovodi generalu Don Jose od svetega Martina, ki je imel velike zasluge pri osamosvajanju države, zato ga Argentinci imenujejo kar Sveti Martin. Cerkev je zgrajena v obliki latinskega križa in se zaključuje z domiselno poslikano kupolo. Glavno ladjo obdaja 10 niš s stranskimi oltarji, kar omogoča, da se lahko v cerkvi vrši istočasno več bogoslužij. Trg se zaključuje s prestižno vladno palačo Casa Rosario, kjer je svoj čas prebivala priljubljena prva dama Argentine Eva Perón. Eva Perón je bila nezakonska hči kuharice in bogatega kmeta. Z nastopi na radiju in igranih filmih je postala priljubljena in spoštovana, po poroki pa prva dama Argentine. Nadaljevanje poti mimo hiše kulture nas pripelje do rečnega pristanišča, ki ga krasi eleganten viseči most, kjer sprehajalci ob večerih lahko zaplešajo v ritmu tanga. Most je priljubljeno sprehajališče in povezuje oba bregova pristaniškega kanala. Iz njega se lepo vidi zasidrano muzejsko ladjo. Vojna ladja fregata Sarmiento iz začetka 20. stoletja je domiselna kombinacija jadrnice, ki je plula v mirnem obdobju, in parnika, ki so ga uporabljali, kadar je ladja vojno delovala. V mestu je še ogromno prestižnih mestnih stavb in parkov z značilnimi nam nepoznanimi drevesi. Omeniti velja sosesko La Recoleta, kjer so grobovi pomembnih ljudi, med njimi tudi grob Eve Perón, predsednikov Argentine, dobitnikov Nobelove nagrade, ustanovitelja argentinske mornarice, Napoleonove vnukinje in številnih drugih pomembnih osebnosti. Vredna ogleda je tudi prestižna pokopališka cerkev s pozlačenimi oltarji in podobami, ki govorijo o smrti in življenju po smrti. Toda naš obisk Argentine je bil v prvi vrsti namenjen srečanju s tam živečimi Slovenci, in teh je veliko. Tu so poiskali varno zavetje ob koncu druge svetovne vojne, ko so bila dovoljena vsa sredstva za prevzem revolucionarne oblasti. V želji po ohranjanju slovenske besede in izročila ter kulturne dediščine se organizirano zbirajo v slovenskih kulturnih centrih, ki so v tujem svetu postali prave trdnjave slovenstva, kjer se marsikdo počuti bolj Slovenec kot doma v rodni domovini. V našem domu. Vaša prisotnost je za nas poseben trenutek, ki nas povezuje s čudovito Slovenijo, deželo, kjer so bili rojeni naši predniki. Hvala vam za vašo čudovito izvedbo pri Sveti maši. Z vašim petjem smo se še bolj povezali v duhovnem vzdušju. Želimo vam nepozabno turnejo v Argentini, polno navdihujočih trenutkov in globokih glasbenih doživetij. Upamo, da boste odnesli s seboj lepe spomine in spet hvala, da ste danes nas obogatili z vašim petjem in prisotnostjo.
Slomškov dom je nekoliko odmaknjen iz mestnega središča. Tam ni mogočnih stavb, parkov in bogato založenih trgovin. Stanovanjske četrti nakazujejo revščino, ki se odraža na mestnih ulicah, ki so praviloma neurejene in pravi arhitekturni Babilon. Električna in telefonska omrežja skrajno malomarno prepletajo mestne ulice, kjer visijo iz drogov in dreves, ki so bila nekoč skrbno zasajena. V revnih četrtih cveti kriminal, inflacija v državi je neobvladljiva. To pomeni, da je državna ureditev v razsulu. Ljudje si veliko obetajo od rezultata volitev. Ko pa obiskovalec prestopi prag doma slovenskega združenja, začuti urejenost, toplino in domačnost. Dom nosi ime po blaženemu škofu Domšku, ki nas ob vstopu pozdravi z krasnega lesoreza v družbi z Blažem in Nežico. Lesorez je delo domačega umetnika. V notranjosti je dovolj prostora za atrijsko igrišče, družabne prostore, gostinsko ponudbo, veliko dvorano in učilnico za sobotne šolarje. Vsako nedeljo se tu daruje slovenska sveta maša. Po maši sledi skupno kosilo in celodnevno druženje, kjer se utrjuje raba slovenskega jezika in prepeva slovenske pesmi. Slovenska pesem je gotovo ključni element ohranjanja narodne zavesti v tujem svetu in tudi ob našem obisku se je pelo slovenske pesmi. Najprej na skupnih vajah za bližnji nastop, ko bodo skupaj zapeli izseljenci in gostujoči zbor iz Slovenije. Na prvem mestu pojasnilo, kako bodo zbori stali na odru. Pevcev vseh starosti je bilo veliko in njihova ubranost presenetljiva. Po skupni večerji se je ponovno oglasila slovenska pesem, tokrat sproščena in hudomušna, saj kot pravi pregovor, kdor poje, slabo ne misli. Prosto soboto smo izkoristili za obisk 70 km oddaljenega Marijinega svetišča v kraju Lujan. Lujan je nacionalno svetišče v Argentini, podobno kot so Brezje v Sloveniji. Potem pa samo oči odpirajte pa gledajte. To je Lujan, mesto Lujan. Tukaj se je začelo leta 1300, pravijo, da so vozili. Pravijo, da so z volovsko vprego peljali majhen Marijin kipec iz Buenos Airesa proti Peruju. To je zelo dolga pot. Na tem mestu naj bi se voli ustavili. Voz s kipcem je obstal in voli se niso hoteli premakniti, dokler tovora niso odložili. Mali kipec je ostal na tem mestu in ljudje so mu zgradili majhno kapelico, prepričani, da si je Marija sama izbrala ta kraj. Zaradi velikega števila romarjev so kapelico večkrat dograjevali, v začetku 20. stoletja pa so pričeli graditi današnjo katedralo. Tudi slovenski izseljenci imajo v tem svetišču romarski dan, in sicer drugo nedeljo v maju, ki se upada vseslovenskim romanjem k Mariji Pomagaj na Brezjah. Slovensko zahvalno romanje v Lujanu so pričeli pred 90 leti in je zahvala državi Argentini, ki je v kritičnem obdobju slovenske zgodovine sprejela največje število beguncev. Procesijo od vsega začetka vodi družina Troha, ki hrani tudi svetogorsko podobo.
Na čelu procesije so 3 Marijine podobe. Luhanska Marija kot gostiteljica, katero spremljata svetogorska podoba, ki je v lasti družine Troha, in brezjanska podoba Marije Pomočnice, ki je dar slovenskih romarjev in se hrani v kripti katedrale, kjer so zbrane Marijine podobe iz vseh koncev sveta. Na soboto 21. oktobra ni bil slovenski romarski dan, vendar tudi tokratni obisk romarskega svetišča v Luhanu ni minil brez slovenske pesmi. Prisotni verniki so na ključno petje zbora Motiv navdušeno sprejeli. Nekaj posebnega je bilo tudi nedeljsko kosilo na farmi ob opuščeni železniški postaji. Glavni obrok, pečeno goveje meso, se pripravlja vsem na očeh ob vhodu v obednico. Sama priprava mesa je bila dokaj nenavadna. V Evropi bi inšpekcijske službe po hitrem postopku zapečatile dejavnost. Tukaj pa so ljudje zadovoljni in jed dobro tekne. In kjer je dobra družba in dobra hrana, tudi pesem ne izostane. Slišali smo tudi pesmi tujih narodov, hrupne in blagozvočne, vendar v njih nismo začutili topline in domačnosti, saj odražajo življenjski utrip tuje dežele, ki je lahko skrbna gostiteljica, nikakor pa dobra mati človeku, ki je moral zapustiti toplino domače zemlje. Slovenska pesem zazveni drugače. Ob njej srce zahrepeni po domovini, domovini, na katero spomin v naglici vsakdana počasi bledi. Misli, čustva in hrepenenje pa ostajajo in se selijo na poznejše rodove. Po prijetnem celodnevnem pohajkovanju je bil tudi sobotni večer namenjen večernemu sprehodu. Ko postanejo zakotne ulice nevarne, razsvetljeni okoliši pa zažarijo v pravljičnih barvah. Na obljubljenih sprehajališčih se je mogoče učiti tudi prvih plesnih korakov argentinskega tanga. Nedeljsko mašno bogoslužje smo obhajali v župniji svetega Justa. O prihodu v cerkev nas je na vidnem mestu pozdravila nam vsem dobro znana Marijina podoba iz Brezij in v njenem zavetju smo nemudoma naredili skupinsko fotografijo. Slovensko svetomašo je daroval naš sopotnik, duhovnik Marko Rijavec. Se mi zdi to, da človek postavlja stvari v nek določen red. Verniki so pozorno prisluhnili spodbudnim Mašnikovim besedam in uživali ob ubranem petju gostujočega zbora Motiv Nova Gorica.
Prav prisrčen je tudi pozdrav miru, ki si ga udeleženci podelijo s poljubom. Vsekakor pa je slovenska pesem tista, ki najbolj razveseli in ogreje srca tistim, ki so svoj dom našli tam daleč, proč od domovine. Slovenski rojaki v Argentini so se med argentinskim narodom lepo asimilirali in ostali zvesti svojim koreninam. Tudi v mešanih zakonih ostaja v veliki meri v uporabi slovenščina in navezanost na domovino Slovenijo. Medsebojno sožitje je bilo izraženo tudi na koncertu za argentinsko prebivalstvo pri cerkveni stavbi. Na koncertu je nastopil domači pevski zbor, ki ima v svojem repertoarju tako slovenske kot argentinske pesmi, in gostujoči zbor iz Slovenije, ki je zapel slovensko mašo in slovenske domoljubne pesmi. Jaz se zahvaljujem vsem, ki ste nam omogočili, da smo sem prišli. Sigurno bo pa to, kar smo dobili z našim imenom in priimkom, ostalo v naših hišah na vidnem mestu. Agradezco a todos los que posibilitaron que hoy estemos aquí y desde ya este diploma que hoy recibimos va a estar en nuestra casa decorando nuestro hogar. Hvala lepa še enkrat in prepričan sem, da bomo nocoj doživeli veliko lepega. A una misa de un autor esloveno, Matija Tomc es el autor, pide el coro que durante las partes de la misa no se aplauda hasta el Agnus Dei inclusive. Večer so zaključili s pesmijo, ki je na poslušalce naredila močan vtis. Que los despiertan a la mañana, que saludan a la Virgen.
cuales se acuestan a la noche. Lepa navada slovenskih zdomskih društev je tudi skupni zajtrk in druženje po nedeljski sveti maši. To so otočki slovenstva sredi tujega sveta, kjer se krepijo vezi in prenaša kulturno izročilo na mlajše rodove. V zahvalo za topel sprejem so vsa društva prejela notni zapis najnovejše pesmi izpod peresa Mirana Rustje, ki je posvečena Slovencem živečim v tuji deželi in bo primerno zapeta na bližajočem se slovenskem dnevu. Sicer ima slovensko društvo pri Svetem Justu, kjer smo se mudili to nedeljsko jutro, zavidanja vredne prostore, od pokritega športnega objekta, šolske učilnice za pouk slovenskega jezika, ter velike dvorane za kulturne dejavnosti, kjer slikovne vitrine pričajo o bogatem kulturnem življenju. Prostrani in urejeni so tudi kletni prostori, ki so namenjeni družabnemu življenju obiskovalcev, kjer se govori, poje in zabava v slovenskem jeziku. Domači umetnik je izdelal grb, ki ponazarja usodo slovenskih zdomcev. Posekano lipovo drevo in mlad krepak poganjek, ki živi naprej, obsijan s tujim soncem in ujet v prostor, ki ga zaključujeta argentinska in slovenska zastava. Nisem pričakovala, da bom 14.000 kilometrov proč od naše domovine srečala tako živ košček naše dežele. Ti naši rojaki imajo neverjetno ljubezen do svoje domovine in do slovenskega jezika in to izražajo na ogromno načinov. Imajo ogromno društev kulturnih in športnih, od tega, da pojejo v zborih, pišejo, rišejo, imajo sobotne šole, imajo celo folklorne skupine, tako da bi se lahko tudi mi Slovenci marsikaj od njih naučili, kako izražati in kako gojiti našo slovenščino in našo tradicijo naprej. Na skupnem kosilu se nam je pridružila simpatična vodička Angelika Selan. Pod njenim skrbništvom smo si varno ogledali največje znamenitosti mesta in začutili mestni utrip tudi v večernih urah. Mestni center se ponaša z razkošnimi arhitekturami, kjer domujejo kulturne in upravne ustanove, sakralni objekti, gledališča in zabavišča, spomeniki in še bi lahko naštevali. Stranske ulice ponoči oživijo, kot bi se celotno mesto podalo na ulice. Nekaterim od teh obiskovalcev je ulica in strgana blazina edini dom.
Mestne znamenitosti si je mogoče na poseben način ogledati tudi na vožnji z avtobusom in tudi zato je poskrbela naša vodička Anželika. Posebna znamenitost velemesta je mestna četrt La Boca. To je bilo prvo pristanišče, odkoder se je začelo graditi mesto Buenos Aires. Prav na ta kraj so prihajali tudi naši rojaki, ki so zaradi političnih razmer morali zapustiti rodno zemljo in v tuji deželi poiskati svoj prostor pod soncem. Brezdomci so si po sili razmer gradili barake tudi iz odpadnih materialov, ko so prenavljali in vzdrževali ladje. Tako je nastala pisana mestna četrt, ki je danes pomembna turistična atrakcija. Tu cveti turizem in trgovina, razni ogledi in pokušine, med drugim tudi ulično učenje argentinskega tanga. V tem predelu, v čisto posebni hiši oziroma kombinaciji hiš, živi tudi slovenski likovni umetnik Grum. Zunanjost njegovih bivalnih in delovnih prostorov je slovenskimi simboli živahno poslikana. Kot mnogi Slovenci je moral tudi on v ranih otroških letih v internacijo in kasneje čez lužo v Argentino, kjer živi in ustvarja še danes. Njegov umetniški čut mu je omogočil zbrati in ohraniti celotno zbirko fotografij in dokumentov o njegovi izseljeniški poti vse do današnjega bivanja v Argentini. V njegovi skromni delavnici nastajajo mojstrovine, večinoma železne skulpture, ki izražajo bolečino, zatiranje in navezanost na rodno zemljo, na katero ga vežejo otroški spomini in pripovedi sotrpinov, ki so si z begom od doma reševali življenja. Naši gostitelji so poskrbeli tudi za zanimivo turistično doživetje. Slikovita dežela, kot je Argentina, premore visokogorje, rodovitne ravnine, puščave in tudi ogromno vodnega bogastva, ki ga s pridom izkoriščajo. Široke plovne reke uporabljajo kot prometne povezave, mokrišča v delti rek pa nudijo pogoje za razvoj obvodnega turizma. Ugodna klima vpliva na razvoj živalskih in rastlinskih vrst, zato so ponekod naseljena stanovalci. Drugje so ob vodi postavljene počitniške hišice in drugi objekti. Obiskali smo mokrišče na enem izmed otokov, kjer v kombinaciji z naravnimi danostmi različni umetniki postavljajo kipe, skulpture in instalacije, kjer naj bi se v sozvočju s postavitvijo instalacij in aktivnosti obiskovalcev pretakali energetski kanali.
To je sicer težko dokazljivo, zagotovo pa v objemu skrbno negovanih parkov blagodejno zazveni slovenska pesem. Bam, bom, bam, bom, pa se sliš, pa se sliš, od svega vida zgor, od svega vida zgor, od svega vida zgor, pa se sliš, od svega vida zgor, od svega vida zgor, ta zgor, ta zgor. Po nekajurnem sobivanju v naravnem parku se prileže tudi lično in okusno pripravljeno kosilo. Številne slovenske družine živijo tudi v 1000 kilometrov oddaljenem mestu Mendoza, ki ga gorska veriga Andov varuje pred zračnimi tokovi iz Pacifika. Zadrževanje zračnih tokov preprečuje tudi dotok vlažnega zraka, zato je na tem območju izredno malo padavin. Kljub temu je v južnoameriški puščavi zraslo prijetno metropolitansko mesto s 120 000 prebivalci. Glavno mestno dogajanje je zaokroženo na 5 trgov, glavni mestni trg v središču kvadrata in 4 stranski trgi, ki skupaj tvorijo celoto, okrog katere raste mesto. Tudi v Mendozi častijo svetega Martina, ki kraljuje na enem od stranskih trgov. Ogledati si velja še italijanski in španski trg z malce drugačno tematiko. V bližnji okolici mesta so zasajeni največji vinogradi v Argentini. Ker govorimo o puščavskem terenu, je potrebno vinograde brezpogojno namakati. Vodo pridobivajo iz rek, ki pritekajo iz visokogorja. Zelo nizka vlažnost zraka pa preprečuje bolezni na vinski trti, zato je v brazilskih vinogradih potrebna minimalna zaščita s škropivi, kar vsekakor dviguje vrednost njihovim pridelkom. To je Čile, ja? To je Andi, Cordillera de los Andes, pa tukaj padajo med 100 in 200 milimetrov na leto, zelo malo. In včasih, ki je toliko vroče, se ne šprica. Ni peronospora, ne? Ne, imamo, ampak zelo malo. Ker imamo hribe. Hribe je kakor visoka stena grada, to da vsa voda pada v čilah, na uno stran. In tukaj pride suho veter. V največji argentinski kleti predelava grozdja poteka klasično, podobno kot v slovenskih kleteh. Uporabljajo celo starejšo tehniko kot slovenski vinarji. Grozdje stresajo v zato izdelan jašek, od tam ga elevator prenese v mlin, stiska se v hidravličnih stiskalnicah in zori v betonskih cisternah. Zahtevnejša vina pa se po klasičnem zorenju selijo v hrastove sode, kjer pridobivajo željene okuse. Na pokušini, ki je sledila, smo se prepričali, da so njihova vina zelo kvalitetna, verjetno tudi zaradi pogojev pridelave grozdja. Živijo, oj, živijo, oj, živijo na svet. Slovenci se radi ponašamo z visokogorskim svetom, zato so nas zanimali pogledi na najvišje gorovje v Južni Ameriki. Za sam vzpon nismo bili pripravljeni, zato smo se zadovoljili z obiskom razgledne točke. Ta se nahaja v bližini perujske državne meje. Avtobus nas iz mesta do visokogorja pripelje v dobrih 4 urah. Pot pelje sprva skozi puščavo, ki je sicer zelo rodovitna, vendar je zaradi pomanjkanja vode vegetacija dokaj skromna.
Vseeno so v okolici zasajeni prostrani vinogradi, ki tudi v višjih legah dobro uspevajo, vendar so v celoti namakani iz rek, ki pritekajo iz visokogorja. Pot na jugovzhod vodi skozi sotesko, obdano s hribovjem različnih barv in oblik. Povedo nam, da so ti hribi pravcato rudno bogastvo. Temnejši hribi so bogati z železovo rudo. Zlato-rumena žila nakazuje zelo čisto žvepleno žilo, rdečkasta gora pa je bogata z boksitom. Bogastva narave so se zavedali že Angleži, zato so zgradili ozkotirno železnico, ki pa zaradi erozije in zemeljskih plazov dandanes ni več prevozna. Za izkoriščanje rudnega bogastva in prometno povezavo s sosednjo državo je ozkotirno železnico zamenjala cesta, pomembna predvsem za tovorni promet in dostopnost do redkih puščavskih naselij. Kratek počitek smo si privoščili na počivališču za avtoprevoznike, nato pa odpotovali proti gorati čilski meji. Z avtobusom smo skoraj dosegli nadmorsko višino Triglava. Ob cesti je postavljen tabor, okrepčevalnica in izhodišče za vzpon na najvišje gore v gorski verigi Andiji. Med njimi kraljuje najvišji vrh Aconcagua z nadmorsko višino 6960 metri, ki je tudi najvišji vrh pod Himalajo. V bližini tabora je razgledna točka in prostor za fotografiranje, kjer je najlepši pogled na gorskega velikana. Kljub veličastnim pogledom se nismo dolgo zadrževali, saj bi v visokogorju potrebovali toplejša oblačila. Le vojak Martin se je povzpel na višino Triglava in tam izmeril nadmorsko višino. Nekoliko nižje je vredna ogleda naravna in arheološka zanimivost. Inkovski most z ostanki starodobnega bivališča tukajšnjih domorodcev. Pod Inkovskim naravnim mostom teče rečica Mendoza. Na poti v dolino se njen vodotok poveča in prinaša prepotrebne količine vode za oskrbo mesta in okolice. Most in razgledna točka sta v neposredni bližini opuščene železniške postaje. Prostori, ki so bili nekoč del prometne logistike, danes služijo za okrepčevalnico in prodajalne spominkov ter izdelkov inkovske odprti. Nekoliko nižje je skromno naselje turističnih hišic oziroma koč. Med njimi je najlepša slovenska koča, zgrajena v alpskem stilu, last slovenskega izseljenca, ki je bila ob našem obisku žal zaprta. Na povratku v mesto smo se ustavili še ob umetnem jezeru na reki Mendozi, ogromnem zadrževalniku, kjer se voda umiri in nekoliko očisti rudinskih primesi. Kot takšna je primerna za namakanje in je vir življenja v mestu in okolici. Najpomembnejši del našega obiska v južni Argentini, natančneje v mestu Mendoza, je bil večerni koncert in srečanje s tam živečimi Slovenci. Tu deluje živahno slovensko društvo, ki skrbi za bogato kulturno dejavnost in medsebojno druženje. Druženje vseh generacij, od najmlajših, nekateri spadajo že v 4. ali celo 5. generacijo, pa do še živečih priseljencev, ki so zbežali pred takratnimi razmerami. Dvorano slovenskega doma krasi slovenski grb in podoba Brezjanske Marije, kateri se slovenski izseljenci v prošnjah in molitvah radi zatekajo. Uvod v program je prispeval domači moški sekstet s slovensko pesmijo En starček. Možje obvladajo tudi bolj ritmične, temperamentne argentinske napeve ob spremljavi kitare.
Koncertni program zbora Motiv vsebuje tako sakralne kot domoljubne pesmi, ki sežejo v globino, vzbudijo domotožje in pripadnost rodni grudi tam daleč onstran oceana. Večer je predvsem pri starejših poslušalcih zaznamovalo domotožje, pri mlajših pa zavedanje, da je tam daleč rajska dežela pod Triglavom, odkoder prihaja njih rod, jezik in kultura, zelo drugačna, vendar lepa, privlačna in bogata. Od doma sem šel, ko sem bil star 14 let. To je bilo 45. leta maja, meseca 9. maja, ko smo šli v Avstrijo. Tam so Angleži izročili, to, ki poznate zgodovino, domobrance, 12,000 domobrancev so vrnili, ko se je doma likvidirali. Mi smo bili 3,5 leta v taboriščih v Avstriji. Pol je pa že prišel čas, da so nas začeli naprej pošiljati ali pa nazaj. Ali greste domov, ali si pa poiščete pot v inozemstvo. In tega smo dobili dovoljenje za v Argentino in smo šli. Člani njegove družine pripadajo 3 generacijam, premorejo kar 32 vnukov in pravnukov. In v njihovi družini je pogovorni jezik slovenščina. Po koncertu se je druženje nadaljevalo. Beseda je seveda tekla v slovenščini, lahko bi rekli lepi slovenščini. Seveda niso manjkale spevne in hudomušne slovenske ljudske in umetne pesmi. Da ne bi zašle v pozabo, nekateri predvsem starejši člani zapisujejo besedila v beležke, katere nosijo s seboj, jih prebirajo in pojejo. Da je bilo zadovoljstvo popolno, se je oglasila tudi harmonika in navdušeno petje slovenskih narodnih napevov. Vse to daje vedeti, da bosta v Argentini slovenska beseda in slovensko izročilo še dolgo prisotna. Po vrnitvi v Buenos Aires je naš zbor sodeloval tudi na osrednji letni prireditvi slovenskih izseljencev Slovenski dan, ki je letos potekala v domu blaženega Antona Martina Slomška v Buenos Airesu. Na prireditvenem prostoru so bili razstavljeni številni panoji, kjer so prikazani slovenski ljudski običaji, ki so značilni za posamezne kraje po vseh regijah slovenske dežele. Tako predstavitev bi v Sloveniji težko našli. V želji, da sporočilnost doseže širšo javnost, so bili običaji opisani v španskem in angleškem jeziku. Osrednja slovesnost slovenskega dneva se je pričela z argentinsko in slovensko himno in dvigovanju obeh zastav. Prireditvena dvorana je bila za nekaj časa spremenjena v bogoslužni prostor, kjer sta izseljeniški duhovnik in naš sopotnik, duhovnik Marko, darovala sveto mašo. Zato, dragi Slovenci, Slovenci v Argentini in Slovenci v Sloveniji, živimo tu, kar smo. Tam, kjer smo, ker mi lahko živimo, se pogovarjamo, pojemo, molimo in ljubimo iskreno, samo po slovensko. Pri maši je prepeval gostujoči slovenski zbor Motiv. Simon
Mladinci so ob oltarju držali častno stražo z argentinsko in slovensko zastavo. Njihovi vrstniki pa so sodelovali kot bralci beril. Tudi možje so sodelovali pri bogoslužju in pred darovanjem prinesli evharistična darila. Udeležba in sodelovanje pri bogoslužju pričata, da sta kljub velikim preizkušnjam vera in zaupanje v slovenskemu narodu izven domovine trdno zakoreninjena. Po sveti maši so v notranjih prostorih slovenskega doma odprli bogato razstavo slik, vezenin in ročnih del. Hvalevredno je, da prav vsi razstavljeni predmeti nosijo slovensko simboliko. V protokolarnem delu, ki je potekal v dvorani, je bila prisotna tudi predstavnica slovenske vlade na Ministrstvu za Slovence po svetu in slovenski ambasador, ki letos odhaja na drugo delovno mesto. Moj obisk v Argentini je bil res zelo lepo doživetje. No, še posebej lepo zaradi tega, ker sem takoj, ko sem stopila skozi vrata Slomškovega doma, videla svoje rojake, Novogoričane iz pevskega zbora Motiv. To je bilo res eno tako prisrčno srečanje. Pa tudi sicer v svojem nagovoru na slovenskem dnevu sem rekla, da nikjer ni lepše biti Slovenc kot med Slovenci v Argentini. In to ni samo prazna fraza, dejansko toplina, občutek pripadnosti, narodna zavest, medsebojna povezanost, ki krasijo našo skupnost v Argentini, je nekaj, kar je pravzaprav težko opisati in mora človek res to doživeti. Močan pečat celotnemu dogajanju je dal nastop Združenih slovenskih pevskih zborov iz Slovenije in Argentine, kjer se je razodevala pripadnost slovenstvu in spoštovanje gostujočega okolja, ljudi in kulture, kamor so po sili razmer in veliki stiski vstopili pomoči potrebni preizkušeni rojaki in kjer so bile dane možnosti za integracijo na podlagi medsebojnega spoštovanja in nesebičnega sodelovanja. Prava poslastica ob druženju je bil nastop mladinskih in otroških folklornih skupin. Obiskali smo rojake, Slovence, ki živijo v Argentini. Njihova društva, z njimi smo se družili, prepevali. Koliko domoljubja premorejo naši rojaki, tako v povezavi z vero, zaupanjem v Boga. Kako pojejo slovenske pesmi, klepetajo v domačem jeziku, da ti zdrami srce, da ti zdrami čustva in čute. Vse naokrog pa vrvijo mladi, ki se ob starejših krepijo, potrjujejo in učijo. Otroci in mladostniki plešejo v folklornih skupinah slovenske plese. Pojejo slovenske ljudske pesmi ob spremljanju na kitare v nekoliko drugačni preobleki. Naši rojaki so nas sprejeli z odprtimi rokami, kot da smo stari znanci. Hvala vam za vse, hvala vam za neprecenljive vtise, za prijateljstva, ki upam, da bodo trajala in ostala trdna za vedno. Izkušnja, ki sem jo imel z mladimi, ki so tam živeči, to bi bila tretja oziroma že kar tudi četrta generacija Slovencev rojenih v Argentini, me je presenetila v tem smislu, ker govorijo slovensko. Torej, rojeni v Argentini govorijo slovensko, kakor da bi se mi med seboj pogovarjali, Slovenci, ki živimo tukaj doma.
ni tema, ena sama slovenska svetlova je tam doli med Slovenci v Argentini. Bili smo čudovito sprejeti, priprave so tekle približno leto in pol, ampak ni bilo težko, ker so nam Slovenci v Argentini, naši prijatelji, veliko pomagali. Mešani pevski zbor Motiv je korektno opravil svoje delo, razveselil je Slovence tam doli, veseli smo bili mi in reči moram, da je bil to presežek. Ker mi lahko živimo, se pogovarjamo, pojemo, molimo in ljubimo iskreno samo po slovensko.